When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway, like a lady ocean, like the shore, hold me close, sway me more. Tako je to, Hipolita, tako. Še 4 dnevi pa bo nova luna in skupaj z njo se nezadržno bliža najina poročna ura. Ampak ta stara luna se mi zdi sprav zoporno počasnostjo kopni. Kot blisk bodo šli v noč ti 4 dnevi in te 4 noči odsanjile se kaj kmalu. In že srebrn ščip kot lok napet oznamjal, da je prišel poročni čas. Filostrat! Filostrat! Ja, gospod? Pojdi v mesto in poskrbi, da bo mladina čim bolj razigrana. Žalost in bedo iz Aten preženi. Naj glasba, ples, pijača bo in hrana, naj bodo vsi čim bolj razposajeni. Že gre. Lep dan boš čim bolj vrate zdaj. Hvala, mali Egej, kaj bo novega? Same sitnosti. Hermia sem! No, kaj bo dobrega? Prihajam s pritožbo čez svojega otroka hča Hermijo. Stopi sem, Demetri. Spoštovani moj gospod, ta mož ima moje soglasje, da je dobi za ženo. Stopi sem, Lisander. Ta pa je zmešal glavo mojemu otroku. Z vijačami je zavzel srce in obrnjen je pokoščeno na mene v opolno trno. Če zdaj ne privoli tu upričo vas, da se bo poročila z Demetrijem, vas prosim, da bi smeli skočiti tu temu gospodu in to takoj. Dovolj. Kaj rečete na to, lepa Hermija? Oče vam mora biti kako Bog. Lepota vaša je od njega. Po njem ste, kar vas je. Sej on je vosek zgnetel v podobo, on sam odloča, ali naj jo ohrani, ali jo zmečka. Demetrij je za vas primern mož. Lisander tudi. Sam postedi res, ker pa mu oče vaš ni dal obljube, za vas je torej drugi bolj primern. Oče ne gleda z mojimi očmi. Vi rajši gledate, kot je on odločil. Naj vaša milost oprosti, da se s tem ne strinjam. In prosim, če smem izvedeti, kakšna bo kazen, če se temu uprem, da bi z Demetrijem se poročila. Ali umreti, ali pa za večno se družbi moških odpovedati. In če uprete proti se očeta, ne vem, če vam bo prijalo živeti v desni kuti, v mračnem samostanu, ob mrmrajočem petju hvalnic luni. Tako cvetim, dehtim naj in ovenem, rejši kot da devištvo svoje dam nekomu, ki ga nočem za moža. Premislite še malo, ali pripravite se, ali iti v smrt, ker ne spoštujete očeta volje, ali z Demetrijem se poročiti, ali pa pač priseči pred oltarjem in oveneti v trpkosti samote. Očeta volje, pada Hermija. Idi, Lisander, nehaj in priznaj, da jaz vso pravico imam do nje. Demetrij, gled, tebe ljubi njen oče. Z njim se poroči. Njo, pa pusti meni. Lepo smehuj se, Lisander. Res sem ga ljubil in ga še in vse svoje pravice prenese nam. Gospod, enako dobrega rodu sem. Ljubim jo bolj. Moj položaj je vsaj tako dober kot Demetrijev. Zakaj potem ne smel bi terjati to, kam mi gre? Dovolj. Dovolj! Demetrij in Egej pojdita z mano, na same bi se rad pogovoril. Vi, Hermija, pa se vzemite v roke, požrite svoje muhe in spoštujte voljo očetovo. Atenski zakon je tak, kot je in se ne da ga spremeniti.
Demetri in Egej pojdimo. Pačni ljubezni prave brez težav. Glej, malo ven iz mesta imam bogato teto, ki bi ima rada. Tam lahko se poročila in ni zakona, ki bi nama to preprečil. Če ljubiš me zares, jutri zvečer od doma zbeži. Jaz pa bom te čakal tam, kjer sva se prvič srečala. Ja, tam, kjer sva spoznala, se te bom čakala jutri zvečer. Lisanko, ljubi moj, Ne gledam v sredstva. Zdaj pa dio, Helena gre. O, lepa Helena, kako si kaj, kam greš? Jaz, lepa. Prosim, da mi enkrat samkrat tega ne rečeš več. Demetri ljubi tebe, lepo, ti srečna lepotica. Kaj sebi dala, da bi ga obdržala? Ne vem, meni je zoprn in bolj, ko mi je zoprn, bolj za mano novi. Jaz pa bolj, ko ga ljubim, bolj me stran pođe. Jaz tega, da je namenno res nisem kriva. Daj, no, ne laži, kot da ne vem, kako znaš biti zabeljiva. Pomiri se, ne bo me videl več. Jutri zvečer z Vistanom odspeživa. Res? Ja, Seveda, jaz naj pa verjamem. res. Dosti me vsega in šla sva proč. Dobila se bova veš. Da, ti si krasni. Ne skrbi za Demetrija, nazaj ga boš dobila 1, 2, 3. On je tak, da še sam ne ve, kaj bi. Kako so eni srečni bolj kot drugi. Vsi pravijo, da lepa sem kot ona. A kaj mi to pomaga? Dokler ni videl Hermije, Demetri prisegal mi je dan na dan, da bo le moj. Potem pa... Zdaj grem. Hermin beg mu bom izdala. Potem bo hotel jutri zvečer sam zaljuti August. In če dobim samo besedico v zahvalo, bom pa plačana. Tako, mislim, da smo vsi. Vsi. A mi štirje, jaz in vi trije, da smo vsi? Ja. To je pa nekaj malo za eno igro. Ne vem, kako si to predstavljate. Sicer pa vi že veste. Čeprav se meni zdi to malo čudno, samo 4 igralci narediti predstavo. No, gre za manjšo predstavo, s katero bomo nastopili pred vojvodom in vojvodinjo ob njuni poroki. Čakajte. Pred vojvodom in vojvodinjo? To pa ne more biti mehna predstava. In tudi sicer, manjša gor aj dol. Predstava je predstava. In 4 igralci si težko predstavljam, da se da odigrati karkoli zanimivega. In čeprav vam povem, da mehnih predstav ni, mehni so lahko samo režiserji in igralci. Pri čemer, kot vidim, imamo vse med igralci nekaj velikih interpretov. In kaj bomo igrali? Zelo žalostno komedijo, ki se konča s kruto smrtjo Pirama in Tizre. Močna stvar. To že lahko iz izkušnje rečem. Vse, kar se tematike tiče, se tole sliši prav zanimivo. Samo, da si 4 igralci težko predstavljam. Mogoče ne bi bilo slabo, če bi nam zdaj povedali, kaj imamo za ene vloge. Torej, vi, gospod Zadnik, igrate Pirama. Ja, in mislim, kdo je ta Piram? A je ljubimec, a je junak? Ljubimec, ki zaradi ljubezni na zelo lep način zabode samega sebe. Ja, se zabode? Ampak, ko bom to naredil, ne je tudi publika pas na svoje oči. Potem jih bom v tako žalost, da se jim bo pogled za nekaj časa čisto medljiv. No, to imamo. Zdaj pa še ostale vloge. Ja. Čeprav moram reči, da mi še bolj kot ljubimci ležijo junaki. Če bi na primer lahko igral Herkulesa, to bi bila junaška vznesenost. Okej. Je pa seveda
izgledajo naška vznesenost zelo drugačna od vznesenosti ljubimcev, ker vznesenost ljubimcev je bolj tragična. Franci Pisk. Ja, prosim. Vi boste morali vzeti tizbo. Aha. In kaj je tizba? Vitez? To je gospodična, v katero je zaljubljen Piram. Pa ne moram jaz igrat ženske, se mi že kocine rastejo. Pa to ni važno. Imeli boste lasuljo in govorili boste z visokim glasom. Če bo imela lasuljo, bom igral tizbo jaz. Imam zelo dober falzet. Piram, ljubček. Zlati, to sem jaz, tvoja tizbica. Ne, lepo vas, prosim. Vi boste igrali Pirama in vi Pisk tizbo. Dobro, naprej. Vencel Lakota. Ja, Vi boste lev. Lev. A lahko dobim tekst? Veste, jaz si ga zapomnim šele, če ga vidim napisanega. No, to je taka vloga, kjer se bolj improvizira. V bistvu je ves tekst sestavljen iz Arjovenja. A potem nimate nič napisanega. Če Lakota noče, bom igral leva jaz. Prijavil bom, da jim bodo šli lasje po koncu. Vojvoda pa bo rekel, ko bom nehal, še enkrat ne zarjave, še enkrat ne zarjave. Ne morete igrati drugega kot Pirama. Piram je lev, imeniten mož, prikupen, ljubezniv. In zato morate Pirama igrati samo vi. In samo Pirama. Vi že veste, kakšno brado pa mislite, da ne imam? No, kakošno hočete. Ja, lahko bi imel bolj oranžno, ali pa bolj zlato, ali mogoče tako skandinavsko rumeno. Jaz mislim, da se boste sami najboljše odločili. Lahko sicer tu brez brade, ampak mislim, da je brada nujna. Ja, torej, prosim vas, da se svoje vloge do jutri zvečer naučite. Dobimo se v gozdu pri hrastu na razpotju. Kje? Pri hrastu na razpotju. Ampak čakajte, zakaj pa tam? Saj imamo vendar dvorano in dvorana je do naslednjega petka čist prej. Ja, tam bomo igrali zato, ker bomo tam tudi imeli predstavo. Ja, kako? Lepo vas prosim, klinc, ne se hecan. Saj pa v gozdu ni nobene akustike. Pa se bo nobrenzljev in komarjev. Pa klopov, ni šans. Ker pod enim bo se pa umetniški igralc ne more spustiti. In vam povem, klinc, predstava v gozdu ni šans. Meni je žal, ampak take so pač vojvodove zahteve. V gozdu hoče imeti poroko in v gozdu hoče imeti predstavo. Sicer pa mislim, zadnjik, da za vaš volumen in vaš tekto nas po gozdu ne bi smel biti problematičen. No, to je sicer res, ampak kaj pa Pisk? A jaz? Se bom že potrudil, ne se bi bat za mene. V gozdu so čist drugačne razmere. Ne moš paziti, da ti glas ne uide navzgor. Se pravi, se dobimo tam v gozdu, pri hrastu na razpotju. Ja. Ja. Tam, Ja. tam v gozdu. Pri hrastu na razpotju. Čez gričke, reklamjal in skoz grmičke. Kjer močvirna je sodeska in kjer strašna strela dreska. Pa še naprej ne bodi pot, ta z rozo pride vse povsod. In pri kraljici vseh rastlin obline bujne navlažin. Zdaj pa hitim, kraljica se jeziče, se je kakšna roža posuši. Počakajta malo. Nocoj bo tu kraljeva veselica. Kralj bo pijan in bo hudič, če bo slučajno sem prišla tudi kraljica.
Ker Oberon je na njo hudko strela. Saj veste, zaradi otroka, ki ga je vzela. In ne pusti, da bi ga on imel, čeprav je od obeh. In se z otročkom sama igra, da kralj nori in se beda in se jezi na vajno kraljico. Zato ne pazita, da ne bomo coj prišla na to kraljevo veselico, ker mi ni čisto nič dobire daja. Ojoj, bežita, Oberon prihaja. Titania tudi je skrpo papir pa z konca in kraja. Zupełno srečanje ob mesečini, ti domišljavka. Kaj ljubo sumneš? Nasvidenje. Počakaj. Pozabljaš, da sem jaz tvoj mož. Ja, in vem, da prišel si sem zaradi bunde na brekle Amazonke. Tvoje ljubice v konjih, ki se možiste zejeli. In bi rad v njuno poročno posteljo se ti otapil. Titania, da te ni sram. Kako lahko Hipolitom mi očitaš? Ko pa veš, da vem, kaj se ti imela si stezejem. To so potikanja iz sumja. Zato zdaj veter, ki je v prazne pihal, se nam maščuje in strupene megle iz morja dviga in vali na kopno. Da reke so postale domišljave in poplavile vsa polja. Da staje so prazne in le brade so prenačolte, da jim je slabo. Vse drugo pa je lačno in prehlajeno. In revma je še najmanjša bolezen, ki jo prinaša ta popolna zmeda. Ko svet le zbegano lahko še gleda, kaj se dogaja in ne ve nihče, kateri letni čas to zdaj sploh je. In vse to, Oberon, samo, ker so se midva tako strašno sprla. Naredi torej nesrečam konec, saj rešitev je v tvojih rokah. Pa zakaj se mi tako upiraš? Saj ne prosim za drugega, te nič kot za otroka. Pomiri se. Če z nami boš zaplesal, nocoj, ko se na griču luna bo častila, lahko gre zraven. Sicer pa se mi umakni. In jaz se tebi bom umaknila. Kam pojdi? Z tega gozda v ne prideš, prej ne plačaš mi za to žalitev. Moj dragi spak, sobi. Poslušaj, nekoč sem videl, ti pa jasno ne, kako med hladno luno je in zemljo priletel vas na špičem Kupido in se spravil na vestajko. Veš, kam sulica je padla? Veš, kam? Ne. Na majhno divjo mačeho. To rožico mi zdaj prinesi spak. Nje sok, čekaneš ga na speče reke. Napravi žensko ali moškega, v trenutku zaljubljenega v prvo bitje, ki ga zagleda. Prinesi jo in to čim bolj hitro. Okrog zemlje bom v 40 minutah. Ko bom dobil ta sup, poiskal bom Titanijo takrat, ko bo zaspala in kapnil tekočino ji v oči, da v prvo bitje, ki ga budno ozre v ovna, bika ali pa prašiča, se v hipu bo kot nova zatrapala. Potem pa preden spet očaram jo in pa izmaknem tega otročiča. Nekdo prihaja? No, jaz sem neviden. In njun pogovor zna biti zanimiv. Ne ljubim te, ne lazi za menoj. Kje je se na te pohernijo? Ubil ga bom. Ona pa ubija mene. Čeprav me tepeš, jaz imam te rada. Kaj naj že rečem ti? Ne ljubim te, ne moram te ljubiti. In prav zato jaz ljubim te še bolj. Bolan postanem, kada te pogledam. In jaz sem bolna, kadar te ne gledam. Le ob tebi jaz lahko živim. Proč! Naj zverine divje te požrejo. Srca boljivega, kot ti nima nobeno. Medved prihaja. Jaz pa grem. Adijo, Demetri! Še preden bo iz gozda, bo še bežala pred ljubeznijo njegovo. Pozdravljeno
Imaš tisto rožato? Tukaj je. Točno ta je. Bravo, mali. Vem, za obrežje materinih dušic. Tam prav vsak dan ti Tanja spide noči. In prav tam ji bom zdajle kapnil tale sok v oči. Vzemi še ti par kapljic. In pojdi v to goščo. Sladka atenska dama strastno koprni za ošarnim mladcem. Namaži mu oči. Ampak takrat, ko bo naslednja stvar, ki jo bo zagledal tista dama. Le glej, da boš zadevo opravil vestno. Mladca spoznaš, ker je oblečen mestno. In vrni se še pred prvim petelinom. Vse jasno, gospodar, že šivam s polnim vinom. Slavčkam tiho melodijo bomo peli, da zaspijo. Aj tuta, aj tutaj, nina nana, nina naj. Brez urokov in nadlog pridi spanček skoči not. Lahko noč kraljica zdaj, aja tuta, aj tuta. Uspavanka jo je takoj zadela. Zdaj pa brž stran, da lotimo se dela. Kar uzreš, ko se zbudiš, to pohotno si želiš, da v svoj objem dobiš. Dale ta, ki tu bo stal in ti k strastu oči pognal, bo čim gnusnejša žival. Znam, zgrešil sem pot. Kaj, če bi se kaj le spočila? Ti se kar tam spoči. Jaz pa se ulegla bom v robu jase. Menda bova pa jaz preležala. Eno srce in ena postelja. Ne, Lisandr, ni mi zdaj do tega. Moje srce je s tvojim srcem. Kaj da srce ima v eno? Drug drugemu sva isto zaprisegla. Zakaj potem zdaj ne bi skupaj legla? Zdaj tu, v tem gozdu ne. Potem, ko prideva do tvoje tete, pa vse do konca dni in na vse večne čase. Amen. No, lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Že skoraj ves gost sem navskos. Kje je ta atenski mož, da vidim, če zares deluje, če se ta sok v oči usuje. Kaj pa je to? Vsa namensko, moški oblečen po atensko. To je ta, ki mu nič ni za punco, ki za njim nori. Ampak ti, Važič, zdaj dobiš ta sok in ko se prebudiš od nje, ne boš več mogel stran, tako zelo boš zatrapan. Zdaj pa k ovaru grem in mu povem, kako je s tem. Dimitri, ustavi se in me upiče hočeš. Krim, biješ marš, proč od mene stran. Ne zapusti me. Pomagaj si, kot veš in znaš. Kaj mene briga? Bolj, ko ga ljubim, bolj me proč od tega. O, srečna Hermija, kjerkoli zdaj le spi. Tako privlačne so njene oči. Kako da so tako bleščeče in sijoče. Od solz gotovo ne, saj če bi solze pomagale, moja milijonkrat bolj kot njene bi sijale. Kaj pa je to? Lisandr tukaj spi. Lisandr! O, Helena, božanska noč, vse okrog tebe si je. In glej, kako lepo srce ti v prsih bije.
Pa, ti si kot privit in vendar tukaj si zares. Kje je Dimitri ta baraba? Ubil ga bom zato, ker je s teboj ravnal tako grdo. No ja, on ljubi Hanjo, je pač tako. Ampak za tebe to ni važno. Za tebe važno je, da ona ljubi tebe. In bodi srečen. Srečen bodi z njo. Jaz, srečen s Hanjo. Nikoli. Ljuba moja, glej, ker sam se za vsak dolgočasen hip, ki sem izgubil ga pri njej. Ker zdaj, preljuba Helena, je vse jasno. In ti, le ti, edino ti si tista, ki ljubim jo. Moj razumi pravi, da si ti, edino ti za mene. In zdaj, ko končno vodi me razum, me vodi točno k tem, tvojim leščeče jasno, ljubljenim očem. A kaj si naredila, da se tako grdo iz mene norca delaš? A sem te s čim užalila, da me tako zelo preziraš? Kot da ni že dovolj hudo, da me Dimitri počvoli, da moraš me nesramno žaliti še ti. Ni videla, Hermje? Ti pa le spi in ne prihajaj več mi pred oči. Slišiš? Helena! Kaj sem jaz sanjala? Da mi ogavna kača žala je srce. Lisander pa je stal in gledal in se smehljal. Lisander, kje pa si? Kam si šel spat? A to on diha? Joj, kaj je to? Lisander, reči, kje si? Se hecaš? Ne se hecat, Lisander, meni je res strah. Lisander, če me slišiš in si tiho, ti to zamerim. Aga res ni. Da mi ga kaj odneslo, požrlo. A je to kri? Fuj, kako smrdi. Lisander, kje si? A smo vsi? Vsi. In tole je odličen prostor za vajo. Tukaj bo oder in tam bo garderoba. Poslušajte, klinc. Ja, bosim zadnji. Poglejte, klinc, so stvari v tej igri, ki znajo biti nekoliko problematične, a ne? Recimo to, da se mora Ivan zabosti z mečem. To bi znaj biti za občutljive gledalke nekoliko preveč. Hudiča, to je pa res, ja. Pa tudi ti sva se zabode z mečem. Mogoče bi te smrti spustili. Manj bi bilo krvi, pa še srečen konc bi bil, a ne da? Ne bo šlo. Biran se mora ubiti. Ne rečem za tisto, ampak Biran, to je taka vloga, ki gre do konca. In jaz bom to dobro naredil, verjemte. Sem pa mislil, da bi bilo mogoče treba napisati prolog, v katerem se pove, da se Biran ne bo zavodil zares. In za vsak slučaj še to, da jaz Birana samo igram. V resnici pa sem zadnji igralec. Dobro, bom napisal prolog v obliki soneta. Ampak, a se ne bodo gospe ustrašile do hleva? Točno, vam povem, da se tega že zdaj bojim. Res je. Čeprav, če bi jaz igral leva, ne bi bilo teh težav. Ker jaz ne bi bil strašno. Ampak piano forte, kakšen golobi mladič. Ampak lakota seveda tega ne zna. In zato mora biti nujno še en prolog, v katerem se pove, da to ni sestradan lev, ampak lakota. Dobro, imamo pa še eno težavo. Zid. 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 Kaj ti? Kaj ti? Piram in Tisba se pogovarjata skozi razpoko v zidu. Zid bomo pa težko spravil gost. Kaj mislite vi zadnji? En od nas bo moral predstavljati.
Na vse bo imel nekaj ometa pa bo. Samo to ne vem kdo. Sej sem rekel, samo 4 igralci za eno predstavo, to je premalo. No, bomo že nekako. Zdaj pa začnimo z vajo. Vsak naj prebere svoj tekst in se potem umakne v grmovje. Kaj pa je to? Plevel ušil se na tole, jaz so nasadil. Eno biram tekst, izba, stopi naprej. Kaj? Gledališka igra bo? In jaz gledalec? Ko bom odkril, za kaj se gre, pa tudi igralec. Kot roža svojim vonjem nam diši. Enako spravljaš mene ti v omaro. Ne omaro, omamo. A v omamo. Nisem še navajen tih črk. Enako spravljaš mene ti v omamo. A čuj, nek glas. Pogledat grem čigav. In le za hip pustil te bom tu samo. No, ta pa je model. A z mojo pomočjo mu tole igralstvo bo celo šlo. A moram zdaj jaz govoriti? Ja, ljubega duša, seveda. Ker morate razumeti, da je šel samo pogledat zvok, ki ga je slišal in pride nazaj. V redu. Ok. Opiram, ki se bel in čist kot sneg in rdeč kot vrt in spoljen po nosni grb. Krepak kot valki v zatrajno. Ustrajno. V zatrajno. Ustrajno. V zatrajno. Ustrajno. Poglejte, tu piše v zatrajno. Ampak reče se ustrajno. Ustrajno. Ja. Ustrajno. Ustrajno. Krepak kot valki, ustrajno. Buta v breg in zvest kot konja, ki vleče voz v hrib strm. Dobiva se pri Ninotovem grobu. Ne pri Ninotovem grobu, pri Ninusovem grobu. Ampak tega še ne smete zdaj povedati. To odgovorite Piramu. Piram! Vi pa pridete že prej! Vaša izročnica je, ki vleče voz v hrib strm. Dalje! In zvest kot konja, ki vleče voz v hrib strm. Zdaj vas pa imam, ne boste mi ušli. Skozi trnovo grmovje in čez blato, hodil vas bom in spuščal glasajo več, da boste od strahu vsi čisto preč. Zakaj sta pa zbežala? Za finto, da bi me prestrašila, a? Ne delajte mi pustimo stvari! Prekrižajte se zadnjih, prekrižajte se, ker vas je nekaj obsedlo! Barabe ne srne, za osla me imajo. Mislijo, da se bomo šlo od strahu, če bomo stal sam sred gozda. Ampak jaz se ne bom čist nič bal. Gor in dol bom hodil pa pel, da bojo vsi slišali, da me ni strah. Verabček, savček, kosim nos, vsak trkač bo pel. A novega od njih ne bo nobečno razumel. Kdo je ta angel, ki budi me smilim glasom? Čeprav od kukovci gre glas, da ne prenaša dan. Jaz vem, da kuka za svoj špas, za nas pa ni mar. Sicer pa tudi meni mar za njo. In hvala Bogu, da ne razumemo še teh trapastih ptičev. Že od ljudi moramo dosti traparij slišati. Sem tega se še manjka, da bi razumel še živali. Še enkrat, lepi smrtnik mi zapoj, od tvoje pesmi mi uhodrti. Oko, pa se solzijo do vode. Tvoja silna skladnost strast budi, da kar naenkrat in zelo zares. Zaljubljena sem nate, do ušes. Zdi se mi, gospa, imate bolj manj pametnih razlogov za to. Sicer je pa tudi res,
Da pameti ljubezen ponovad ne gre skupaj. Tako kot lep si tudi pametni. No ja, ne ve. Kje se pa pride venokle, ker če mi to rata, vam povem, da bom imel pametnih glih toliko, koliko jo rabim. Ne da rad izgozali odšel. No, tudi če bi rad. Ne boš zri. Razvila sem. Ima pa se da. Poleti sem Halic in Dala. In ja v Kremlju. In boš šel z menoj. Vidim, sem ljubi. Da boš na poslednji svoj oči videl. Z medico sladko budete povedati. Zanima me, če se je že zbudila. Kaj je bilo tisto, kar je vzrla najprej? V kam naj bi se novo zbudila? Tu je že moj glasnik. No, povej mi, Blazež, kako se bije boj za našo čast? Kraljica je zaljubljena v pošast. Tam čisto blizu, kjer je tiho spala, kuča igralcev je predstavo igrala. Najbolj nemaren in zagledan vase, z očmi debelimi kot prase je moral puščati. In tam sem si ga jaz privoščil. In sem v Oslovskomu spremenil glavo, drugi so zbežali, ker so tako se moje čarovnije bali. Od ubitja se je Titania zbudila, videla osla in se zaljubila. Odlično, točno to sem si želel. Kaj pa ošabni mladec? Si mu uspel kapniti sok v oči, kot sem mu kazal? Opravljeno, ta se ne bo izmazal, ker tista punca čisto blizu spi, za njo znori takoj, ko se zbudi. Ojoj, ona je ista, ampak on pa ne. Zato, ker ljubim te, ni treba me tako... Če si Lisandra v spani ubil, potem ubij še mene. Nič drugega ne more biti. Ti si ga ubil. Saj ne morilci gledajo tako mrtvaško in makovno. Ti si mene ubila, a tvoja trda srčnost, jaz mi pregorila prsi. Kje je Lisander? Kaj si nam util? Daj mi ga nazaj! Rajši bi dal njegova trupla svojim psom! Proč ti zverina in povej mi po pravici, če si ga zahrbtno v spani ubil. Nažalost se ti strast razumima po pomoti in jaz njegova smrt nimam nič. Zares? Obljubiš? Potem povej mi pa še to, da je še živ. In kaj, če bi tu mogel, bi za to dobil? Mojo prijaznost, da me nikdar ne vidiš več. In zdaj bom proč. Spi zagono z mene. Ne boš me videl več, pa če je živ ali pa ne. Takole jedne pogozu še ne bom dobil. In rajši se bom tukaj malo odšil. Bedak, kreten, vse si mi zasral. Če tega ne popraviš, ti bo žal. Kar je bilo narobe, je še zdaj narobe. Kar je bilo v redu, pa je šlo po gobe. Je pač usoda taka, da zvestoba skoraj nikoli ne zdrži dobrova. Z mostami greš, pa kot vihar, in najdeš Heleno, ki je tvoja stvar. S kakšnim prividom privabiš jo na to, medtem ko jaz v oči mu kapnem sok. Že grem, samo poglejte si. Zdaj tukaj sem in zdaj me ni. Koža ta škrlatno bela, naj v očeh zdaj tvojih dela. Ko se strast bo v tebi unela, ko se vanje bo ujela tista, ki te je želela. Šef, poslušaj, kaj ti pravim. Helena je čisto zraven ta, ki pa dal sem v oči, za ljubezen teži. In hrupo povzročil, da se bo tudi tale prebudil. Snupca dva in ena ženska, to bo za dva salaminska. Kako to mene veseli, če so nenormalnosti. Kako ti misliš, da me zasmehujem, ko vem, da te najduše obožujem. Samo poglejte moje solze sreče, ki mi ljubezen iz oči bliže. Te iste solzne oči, ki se ga le so hlerni ljubezen. In jaz zato jim prav nič ne verjamem. Takrat razume sploh še ni bil zrel. Pa saj ni važno, tudi če ljubiš me zares, jaz še naprej ljubim Demetrija. Ampak Demetrij se za Hermijo je unil. O, Helena, boginja vseh bogin.
Čemu primerjam tvoje oči? Se ti kot blato proti njim. In jasen dan kot megla sred noči. In med, grenak je, da ga več ne jem. Odkar sem pil poljubov tvojih sob. O, groza! Prav oba sta spadla se name, te se norčujeta iz moje bolečine. Če bi le kanček plemenitosti v sebi nosila, nikoli ne bi me tako grdo žalila. Oba sta tekmeca zato, duh Hermijo bo imel. In zdaj sta tekmeca tudi zato, duh Helena bo hujše prizadel. Veš kaj, Demetri, to pa ni lepo. Ti ljubiš Hermijo in pusti Heleno. Drži Hermijo, kaj ona meni ima? Ljubezen z njo je pa živela stvar. Srce mi zatopila je kot kača. Kdaj za srce pred Heleni se vrača. In tam tudi ostane. Seveda, kdo ti pa verjame? Ne pljuvej vere, ki je ne poznaš. Glej, ta prihaja tvoja ljubica. Kako si lahko sredi noči in sredi gozda šel nesramno proč od mene? Du ne bi šel čega. Ljubezen žene. Kakšna ljubezen te je proč od mene gnala? Prava ljubezen. Ta me je peljala za lepo Heleno, ki v noči sveti, lepše kot zvezde, luna in kometi. In ti, kaj še tu delaš? A se ne da ti dopovedati, da šel sem stran, ker te več nočem gledati? Lisander, ne se heca. Kras te ne da. Ti, ki sem te tako naivno imela, za najzaupnejšo prijateljico. Kako le moraš živati v tem, da z dvema zlobnima mladeničema priješ novce iz nesrečnega dekleta? Jaz sem zaprepaščena. Govoriš, kot da si grozno prizadeta. Jaz, draga moja, se ne delam norca iz tebe. Se mi pa zdi, da se iz mene delaš norca ti. Ah, res! A nisi ti naščubala Lisandra, naj gre za mano in se malo pozabava z neumnim hvaljenjem lepote mojih oči in svojega drugega lička Demetrija, da sem boginja, lepša kot biser, sladka bolj kot med. Misliš, da ne vem, da me sovraži? Sploh ne razumem, kaj tu govoriš. Kardile se začudeno in glej me, ko ta strašno sočustvuješ. Za hrbtom, ko se obrnem, saj mi pa spakuješ. Če nimate srca, malo olike bi lahko imeli vsaj. Ker proč in živa se ne vrne več nazaj. Ne, draga Helena, počakaj, da ti razložim. Ti zame si kot zrak. In če te ni, kako ne sploh živim? Res izvrstno! Dragi, ne norčuj se vendar iz nje. To, kar ona prosi, jaz zahtevam. Zahtevam tvoja, je za mene prazen dim. Ker resno mislim to, kar govorim. Ljubim te, Helena, prisegam, da je res. Jaz ljubim te veliko bolj. Verjemi, srce gori mi v prstih, kako res. No, to dokazati boš mogla pa najprej meni. Prič. Lisander, kaj si pa to greš? Stran ti zamoka. No, kaj bo? Tam se napiši nešto mora sliti. Te pa ni. Pusti me ti nadležna sokla. Sicer se te odtresem kakor kače. Pa kaj ti je? Pa kaj se je zgodilo? Ljubi moj. Jaz, tvoj ljubi, izgini. Heca. Seveda se in ti se tudi. Demetri, takoj pride. Samo malo. Jaz pa naj ti verjamem na besedo. Če hotel priti bi že prišel. Pa kaj bi rad? Naj jo razsekam z mečem? Res, da sovražim jo, ubiti je ne more. Pa kaj ti je? Pa kaj se je zgodilo? Poglej me in mi povej, a nisem jaz, tvoja Hermija in ti, Lisander, lepa sem prav tako kot malo prej, ko si me ljubil. Zdaj me pa sovražiš. Zakaj me zapuščaš? A me res zapuščaš? Seveda res, tako kot res tu. In nikdar več ne videti ne maram. O, ti slepaka! Polasica stupena, ta ptica ti ponuhna. Po noči si se priplazila, ki sam v ponovu ukrala srce. Če dalje lepše, brezčudno in brezsramno, bi res rad, da mi z ugrajenega jezika kaj nepremišljenega uriniti in nauka. Tvoj izbirna podveta! Daj, Hermija, ne bodi jezna name. Le včeraj sem Demetriju izdala, da bo z Lisandrom pobegnila in on je šel potem za taba, jaz pa za njim. Daj, spusti me! Lisander, Demetri, zakaj pustite na me tebe? Ne boj se, nič tega ne bo ti več storila. No zato, ker jaz mislim, da bom te branil z neče. Če se zezijo, huda, ko sam rak. Pusti da me noge! Proč ti pokveka? Najlepša hvala in nasvidenje, golazen. Ta gost je grozen, a proti vam trem prav prijazen.
Jasen. No, končno da se odmija, levčna. In domneva, da te ljubim, Helena. Iz nas srca, Da ene Heleni ne rečeš več. Sicer že tukaj čutil boš moj meč. Ti kakšne kaj? No, kaj še čakaš? Greva, da vidiva, kako ti lezejo ven čreva. No, vidi važič, če si mož beseda. Še malo, pa boš hrana. Zdaj pa res več ne vem, a gre za šalo, ali pa se ime je zares mešalo. Tu spak, da so ti bom za vas odkrit, vse si zamešal, pojdi se soli. Pomota je bila, prisegam res. A niste vi mi rekli, da moža spoznal po tem bom, da ima mestno obleko? Sem pa vesel napake kot ljudje, ker me zabavata njihov prepir. Zaljubljenca sta šla se pojebati. Nemudoma za njima skoči spak. Potem pa se kot ona pa obnašaj. Glasova njuna v temi oponašaj. Tako na placa v gozdu se borita, vsako svojo stran se ljubi zabolita. In ko Lisander počujem bo zaspal, to zel mu na oči boš nakapljal. Jaz pa bom šel po mojega otroka, da mu pokažem, kaj je moška roka. Kam že hitim, ker zdaj se pa mudi, ni dosti več ostalo od noči. Gor in dol in naokol, da ne vesta, kam sploh gresta, ju preganjal bom kot nor. Kje si ti vaši Demetri? Tukaj sem, na tebe čakam, Bagavec. Kje si? Trenutko bom pri tebi. No, ne poviti, da greva tekste, tja na tisto jaso. Lisandra, oglasi se ti strahopetna reva. Kje pa te daža svoja čreva? Za mano pojdi, če si upaš, k tistim smrekam in tam na drobne koščke te razsekam. Demetri? Lisandra! Demetri! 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 Ne vem, kje je, a meni je dovolj. Kaj tu zaspim in zjutraj ga poiščem in opravim z njim. Boji se me in se me v tebi skriva. No, ampak ko bo dan, se že dobiva. Da takrat pa tukaj založim. Težka, zoporna in dolga noč. Kdaj bo že jutro, da grem končno proč? Kakole ti je ovdje? En manjka mi do 4. A tu je Orelica, saj je od žalosti vsa slava. Ta kupila pa je zares barava. Ne moram več, vsa se te napraskana, pobikana in blatna. Polegla se bom kar tu svetih prav. In daj ne bo, da bi Lisandro že ostal. Kar tukaj na tleh, na spančeku očeh. Zdaj boš dobil še majčken preliv. Zdaj pa, ko jih odpreš, pred seboj uzreš tisto, ki nekoč si od nje šel poč. In kot se rado govori, da vsak svoje naj dobi, naj se tebi potrdi, Janez Micki naj bo vdan, pa noben ne bo bolan. Gladila lica, mrka kako svila, svetlice spletala vrh nežne glave,
In da mogočna ušesa poljubila. No ja, lahko me božate, ampak... Še bolj bi mi pasal, če bi me mal počohal. In jaz sem občutljive zasme. Bi rad poslušal glasbo ali pa kaj pojedel. Ti samo povej. No, kakšnega dobrega osa se že ne bi branil, ampak mislim, da bom še preden ga poveste že spal. Ga bom še pomladil, ko se zbudi. Le spi, jaz pa se nežno k tebi stisnem. Kot nežni slab ovijem močni pas, tako se ljubeče k tebi stisnem jaz. Moji prosti naj se svoji spletejo, kot da so zraščeni. Ljubim te za tebe vsagovim, s tabo si zaspati le želim. Da utone, komaj slišno ti, v tvojem dihanju, moj dih. Glej, kakšna sladka slika. Viš kaj, Spak, zaljubljenka se mi počasi smili in čas je že, da je to bogabno skvarjeno začel. Sploh zdaj, ko za vse to ni več vzroka, saj brez težav sem uspel ji vzeti otroka. Norica se tako je zaljubila, da je na njega gladko pozabila. Bodi taka spet kot prej in tako kot prej spet gled. Dijani popek kade kri, Kupido sok moč izgubi. No, zbudi se, kraljica moja draga. O, kakšne grozne sanje, kakšna grozna obava, kot da mnogo z osom sem se ljubila. Mogoče s tem, ki tukaj le počiva. Pa ne da šlo je za ljubezen, bravo! Tako ostudn mi izgleda zdaj. Daj, Spak, očaraj ga ma zdaj. Pa naj se zdi mu, kot da se mu je sanjalo. Tako, več nisi osel, ampak spet udalo. Tako, kraljica moja draga. Zdaj ljuba, zazibajva tem, ki tu spijo tla in z roko v roki, brez prepira, poglejva, ki je na en svet iztira. Kaj poslušaj! Jan se bliža, skrjača se sliši viža. V tihi žalosti z nočjo, zdaj zazibajva vedno in se na ta isti kraj z luno vrneva nazaj. Greva med potjo razloži mi, kako takaj na tleh sem ležala in med smrti sem spala. Pridi, Hipolita. In zdaj, ko že budi se novo jutro, je čas za majhno glasbeno ravilo. Pojdite in poiščite gozdarja, recite mu, ne bi se spustil v grapo. Midva pa se povzpniva gor na vrh, poslušat krasno glasbeno zmešnjavo, ko laješ psov, v sozvočju bo s odmevom. Nekoč nakreti s Herkulom in Kadmom po gozdu smo špartanskimi goniči preganjali medveda. In nisem še, ne prej in ne potem, poslušala bolj blagozvočnega neskladja in še nikoli slajšega rjovenja. Saj so špartanske pasmi tudi moji, marogasti s pobešenimi žabli. Egej! Ja, Kaj pa so to za ene lepotice? gospod, to tukaj moja hčerka spi, to je Lisandr in... To je Demetri, ta pa je Nedarjeva Helena. Ne vem, zakaj so tu vsi štirje skupaj. Naj lovci prebodijo jih s rogovi.
ženijo. Prostite, gospod. Prosim vas, ustanite. Kot vem, sta vi pa tekmeca. Kako potem lahko v tako prijazni slogi tu spita, kot da ne bi ljubosumje imelo nič opraviti s sovraštvom? Gospod, ne boš govoril, bom bolj čudno. Pol spim in pol bedim. Kljub čemu prisegam, da ne vem, zakaj smo tu. Mislim si, da prišel sem s Hermijo, da pred atenskim bi zakonom pobegnila. Dovolj, gospod, dovolj. Zdaj pa prosim, da kaznujte po zakonu. Gospod, od Helene sem želel za ljudem in da namen imata priti v gost. Zato ves tesen se zanima šel. Helena pa nas skrivaj za mano. Potem je neka čudna sila. Kakšna ne vem, ampak bila je silna. Samo jaz pa do Hermije stopila. Zdaj, ogen vroč v prsih mi gori. Za Heleno, edino, ki je ljubijo oči. Z njo, velecenjeni gospod, sem zaročen bil prej kot Hermijo. Njo hočem, ljubim in če jo dobim, vso dolgo večnost njo ostačim. Dragi ljubimci, usoda vas je našla, ampak o tem več rečemo pozneje. Vaša zahteva, Egej, pa bom zavrnil. Kajti v templju, skupaj z nama dvema, se bosta tudi ta dva para vzela. Končajmo torej dol in se odpravimo v Atene, da se slovesno vsaka od teh treh ljubezni sklene. Pridi, Hipolita. O, ti prekleti! Sprisali so jo, meni pa pustili spat. Sem pa imel sanje, da ima kdo take, da posega vsak razum. Ampak kdo propoveduje svoje sanje, je navaden osel. In jaz sem mislil, da sem, ampak ga ni, ki bi povedal kaj. Mislim, da bi Klinc lahko napisal balado na to temo in bi jo jaz recitiral v zadnjem delu predstave. Ja. Bil sem pri zadniku, pa zadnica pravi, da ne ve, kje je njen mož. Pa ni, a sploh lahko igralo? Nemogoče. V vseh Atenah ni enega samega, ki bi iztisnil iz sebe takega pirama kot zadnji. Joj, vojvoda prihaja. In še nekaj drugih moških in žensk gleda, da se tudi poročilo. Vsak čas bomo na vrsti. Vojvoda je že skoraj tu. Kaj naj mu rečem, da se je glavni igralec izgubil? Madonna, kje so zdaj fantje? Sej se bo vsak hit začel. Oh, hvaljeni bogovi, Salmona si prišel. Ne vprašajte me, kje sem bil, ker rečem vam samo eno. Nobenemu čudežu se v življenju več ne čudem. Daj napovena. Lipi podlazno, sploh pa se mudi, so vsi rekviziti na svojih mestih. Ja. Imamo šminko, lasuljo za tismo, krivo za levo. Ja. Sej res, da nobeden ne bi jedel čebule ali pa česna, ker to se vse voha v prve vrste. Prav čudnih rečeh so se pogovarjali tile zaljubljenci. Se ti ne zdite zdaj? Ja, čudnih res, nikakor pa resničnih. V take pravljice jaz ne verjamem. Se veš, zaljubljencem tako kot noce, ki pijo možgani bujna domišljija, da včasih si naslikajo predstave hladen ki jih nikdar ne dojame. Ampak celotna zgodba te noči, ko se je vsem dozdevalo enako, ne kaže na razgredo domišljijo, ampak na čudno in občudovano, nevidno in povsod prisotno silo. No, glavno, da zaljubljenci so tu. Izvolite.
Ampak kako, da ni nobene glasbe? Kje so plesalci, klovni, zabavljači, da skrajša nam dolg čas 3 ur, ki ločijo naši do naših postelj? Kje je filostrat? Tukaj sem, gospod. A tu si moj filostrat. Daj no povej, kaj enostavnega imaš nocoj. Tu je programski list vseh zabav. Izvolite izbrati, kar želite. Razvlečen kratek prizor mladega Pirama in njegove ljube tizbe. Zelo tragedična veselo igra. To pa zveni podobno kot vroč let, zna biti zanimivo. Igra ima samo 10 besed in je kratka, kot je le mogoče, ampak predolga za 10 besed in zato postane malo dolgovezna. Je pa tragedična, ker Piram ubije samega sebe. Ampak gledalcem ni nič in so zato lahko veseli. Pa jo poglejmo. Ah, visočanstvo, mogoče to pa nekaj za vas. V njej ni nič, popolnoma in čisto in sploh nič. Toliko bolje torej za gledalca, če mu uspe v temu niču vendar videti nekaj. No, mi že čakamo, dajmo, začnite. Ne maram, če nemočna beda poniža se, da bi dolžnosti ustregla. Jaz pa sem tega vajen in dobro vem, da dostikrat nespretnost in zadrega povesta več kot uvežbana beseda. Izvolite, polog je že pripravljen. Naj torej pride. Pozdravljeni naš vojvoda in vsi ostali z njim. Dovolite, da za uvod povem tih nekaj rit. Če bomo kaj vas užalili, je to zdaj moj namen, da vam povem, da mi nismo prišli zdaj sem, da bi zaigrali vam predstavo. Mi tukaj nismo, le vam vsem skupaj zabavo. In vašega zakona sreči v večno slavo. In zdaj, presvetli gostje, je že čas, da naši igralci stopijo pred vas. In ko bo konec naše umetnije, vam bo vsem jasno, kaj se je zgodilo. Da tale je nesrečni Piram bil, zaljubljen v tole tizbo s takšno silo, da si je z njo, dokler je bil še živ, ljubezenske besede šepetal, skozi tale prav nemarno zidan zid. V katere pa bila je tale špranja, ki omogočala je šepetanja. Kasneje jaz, po mesečina, pod njo naj bi ljubimca sred noči ob nekem grobu se skrivaj dobila. A žal bo tam nastala grozna zmeda, se vmes je zid bo leva preoblekel, rjovel in vrcal huje od medveda. Na tizbo, ki prišla bo prva stekel, da ta zbežala bo, a plašč zgubila. Stop. Dalje. In zdaj ta plašč pomeni v Piramovih očeh, da ljubica mu je bila požrta. Zato bo zgrabil ostri meč in cak! Končana njega bo življenjska črta. Na kar se tizba bo nazaj vrnila, izgrla meč in z njim še sebe ubila. Cak! In zdaj sledi natančnejši prikaz in z njim naša umetniška družina, v kateri bomo igrali le za vas, Sid, Lev, mlad par in jaz kot mesečina. Zanima me, če bo Lev govoril. Sej, če govori toliko oslov, zakaj ne bi še en lev? O, mračna noč, o črna, temna noč, o noč, ki vse nesi, kadar ni dan, o noč, ojoj, o na pomoč, o, kaj če ti spočakam tu za manj? In ti, o Sid, o ljubi, dragi Sid, ki tu stojiš med njeno in našo hišo. O Sid, ti si ti ljubi, dragi
moral zid na to kaj odgovoriti. Ne, gospod ne sme, ker v svojo oči je že istočnica za tisbo. Ona namreč zdaj pride in jaz jo zagledam skozi zid. Boste videli, da bo tako. Že prihaja. Že prihaja. Ozzy, milijonkrat že sem ti tožila, da si ti vzrok vse moje bolečine. A hkrati sem milijonkrat poljubila vse tvoje kamne, malto in kacine. Malo vidim glas. Do Niše grem takoj, kjer še obrasta slišal bo mogoče. Tisba! Jaz mislim, da je ljubi moj. Misli, kar hočeš, jaz te ljubim voče, tako kot drug noben te ne bo. In jaz te ljubim vrelo kot vulkan. Jaz pa tebe kot vulkanov 100. In jaz tebe kot sonce, noč in dan. O, tej poljub skozi luknjo v zidu zlem. Poljubljam luknjo, tebe pa ne uspem. Kaj, če bi se pri Minusu sestala? O da, če tudi mrtva, tam te bom čakala. In s tem prizor ob vidu je končan, tako da zid se bo umaknil stran. Svetilka ta predstavlja zadnji krajec in jaz kovač sem, ki živi na... To ni nosove grob. A stoj, nekje Biran, dragi ljubi moj. Biran, Biran, kje si? Biran, Biran. O, Luna, hvala ti za te sončne žarke. In hvala, ker prav zdaj bleščiš močno. Da bom pod silnim slapom te svetlobe z lahkoto vzrl tisbino telu. Ojoj, kako, res vidiš to? To grozo strahovito. Je to Marius. To je njen plet. S krvjo preži. No, kje zdaj si? Še mene ubi, če ona ni več živa. To žalovanje ob smrti drage prijateljice bi kaj lahko storilo, da bi bil človek videti žalostni. Meni se pa kar možakam snili. Narava, da utrga je nedolžen cvet device. In grda, grešna goba, gnusna glava, razpavala je bledo, nežno lice. Solze, le ven. Ti meč pa sem skozi tlo stran se zali, kjer je srce in v njem gorje. No, 1 in 2 in 3. Pa sem mrlič. Mi duša gorli, jezik vdihni, Luna luč ubihni. Ti pa že umri!
mrtev. Zdi se mi, da še zmeraj nekoliko diha. Oči je premaknil. Ne vem, zakaj je Luna že ugasnila luč. Kako bo pa ti zdaj našla svojega ljubega? Našla ga bo pri svetlobi zvezd. Sicer pa že prihaja in z njenim trpljenjem se bo predstava končala. Kaj je s teboj, golubček moj, da te spiš kot zaklan? Ne, reci kaj. Poglejme se. O, 100 krvavega. Vse to je meč. To ven štrlič. In ti več nisi živ. Tvoj višnjo nos, tvoj šestni grozd, pohlane grob prekryl. O Božja hči, ki skosa si presekala ta cvet. Pridi nazaj, pomagaj zdaj, da meč krvav izdred. In zdaj, moj meč, prijazno rdeč. Te, prsi te želijo. Pozdravljen svet, jaz moram umret. Nasvidenje, adijo, servus, srečno, čau. Samo več lev in mesečina, da pokopljeta mrtve. No, pa zid tudi. Ne, gospod, zida ni več. Zida, kjer stal, med piramom in tisbo je tudi mrtv. Sicer, če hočete, lahko vidite v epilogu. Ne hvala, glavni igralci so mrtvi in to nam zadostuje. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds sing in the sycamore trees. Dream a little dream of me. Stay night and kiss me. Just hold me tight and tell me Tako, za danes je to vse. Če všeč vam je bilo, pridite še. Če pa se zdi vam, da ni uspelo in da naš trud in vaš denar je bil zastonj, zdaj prejmite iskren poklon. In pridite še kdaj. In to takrat, ko igre vam ne bo pokvaril spak.